Permutacije v avtomobilskem svetu niso prav nič novega, tudi nič posebnega. Navajeni smo, da v osnovi eni in isti najdemo v 2, 3 ali 4 oblikah. Ateca je torej mešanec med Volkswagenom Tiguanom in prihajajočo Škodo Yeti naslednje generacije. Čehi to španko tudi izdelujejo. Je pa Ateca za razliko od dvojic Golf Leon ali Charan Alhambra bolj samosvoja. Če ne drugega, je zagotovo s svojimi žarometi v obliki električne kitare veliko lepša. Sicer pa govorimo o vsestranskem Seatu, takšnem, ki se izkaže v vseh situacijah, na vsakršni cesti oziroma podlagi. Naj si voznik izbere, da bo vozil dinamično skozi ovinke, Ateca bo ustregla želji z malo nagibanja visoke karoserije. Navdušila nas je na makadamu, s svojo lahkotnostjo in odličnim blaženjem lukenj in grbin, s klanci, na katerih preverimo vse terenske modele, pa je Ateca opravila brez naprezanja. Kabina naj bi ugajala starejšim, a pri tem ne vemo, ali smo sami že stari ali pa pokončno vstopanje ustreza tudi mlajšim starostnim skupinam. Z radarskim tempomatom smo si v mestu pomagali v konicah, Ateca je sama zavirala in speljevala, sistem ohranjanja na voznem pasu pa smo izključili, saj je deloval proti naši volji. Vsestranska Ateca torej zmore v vsakršni situaciji zadovoljiti, a kaj pa navdušiti? No, za družine, ki bodo enoprostorca zamenjale za Ateco, se bo majhen zdel prtljažnik. In komur avtocesta predstavlja dom, ta bo hotel uporabnejša odlagališča. In jasno, pri dinamični vožnji bi ta kompromis potreboval še nekaj Cupra tretmaja, da bi v polnosti izkazoval svoj španski temperament. A tako je pač s kompromisi. Naj bodo še tako v vseh pogledih odlični, vedno se bodo našli tisti, ki bodo želeli še kaj. Lovski čuvaj je recimo pripomnil, da je Ateca s tole belino samo za v mesto. Pravi terenec mora biti zelen.